Slovensko podjetje UVI je v preteklosti dostavilo že cel kup izdelkov, ki ciljajo na različne aspekte vsakdanje izkušnje. Začeli so stali UVI Chair in ni trajalo dolgo, da so na to skočili še v mizne vode, kar bi se morda kakšnemu nepoznavalcu znala zdeti čudna poteza. No, za zadnje je legitimno vprašanje, kako naj človek začne inovirati na področju miz, ki nas v nekako isti obliki spremljajo že od pamti veka. Vzameš ogromno desko, na njo naviješ 4 noge in bum, pred tabo je miza, ki jo lahko uporabiš bodi si za jedilnico, v bolj nujnih situacijah pa se jo da uporabiti tudi kot za nosilec monitorja, miške in tipkovnice. Vendar pa seveda inovacije prihajajo v vse kotičke našega življenja in nič drugače ni niti pri mizah. Eno takšno spremembo smo predstavili že z opisom mize UVI Desk Breacher, zdaj pa je na vrsto prišla njena večja sestra UVI Desk, ki sicer ne vsebuje podnaslova, a to nadomesti z naborom funkcij, ki predstavljajo resničen portal v dobo modernih pisarn. Mizo UVI Desk ste pri naših recenzijah izdelkov zagotovo že opazili, je namreč ravno tista miza, na kateri smo posadili večino naših izdelkov za recenzijo, saj je zaradi svoje prilagodljivosti in mobilnosti idealna za delanje recenzij, kjer je... treba večkrat zamenjati kot snemanja ali pa mizo preseliti na drug konec sobe. Vendar pojdimo po korakih, saj je treba vsako stvar najprej sestaviti skupaj in tako kot UVI Desk Breacher, tudi navadni UVI Desk kot nas zahteva najprej nekaj vihanja rokavov in obračanja izvijača. Vso potrebno opremo boste dobili znotraj škatle, tako da se lahko spravite v sestavljanje, kjerkoli že stvar odpakirate. Seveda pa je priporočljivo, da imate s sabo električni izvijač, ki bo sestavo naredil veliko hitreje. Pred sestavljanjem najprej zaščitimo tla, s tem pa bomo zaščitili tudi samo mizo pred kakšnimi nerodnimi udarci. Začnemo s sestavljanjem prečk, stranskih nosilcev in nog, enako pa na to postorimo na drugi strani, na kar prečke pritrdimo še na sredini, na vsako od nog pa na to pritrdimo še stopalo, ki ima na spodnji strani nogice za uravnoteženje mize. Na to vse skupaj umaknemo, na tla postavimo izbrano mizno ploščo, na njo pa z vijaki pričvrstimo okvir, na kar se lotimo še namestitve krmilne enote ter samega kontrolerja, s katerim bomo nato dvigali in spuščali mizo. Sestavljeno mizo postavimo na noge in čas je za akcijo. Iz takšnega izdelka se da iztisniti res veliko. V bistvu so funkcije mize UVI Desk nič manj kot revolucionarne, vse to pa gre na račun največje privlačnosti tega izdelka, višinskega prilagajanja mize. UVI Desk namreč na prvi pogled izgleda kot običajna, bolj kvalitetna pisarniška miza, vendar pa se stvari hitro spremenijo, ko ob strani gledamo krmilnik. Ta nam namreč omogoča dvig in spust mize, to pa naredimo z enim preprostim stiskom gumba. Razpon znaša med 73 in 123 cm, kar so idealne višine za povprečnega uporabnika, ki bo po novem lahko mizo uporabljal sede ali pa stoje, kar je bistvena funkcionalnost modernih pisarn. Namreč neprestano sedenje ni ravno zdravo in marsikdo se morda sploh ne zaveda, da tudi če samo stojiš, s tem hkrati kuriš kalorije ter si izboljšaš držo. Krmilnik nam tako močno poenostavi prilagajanje mize, hkrati pa znotraj najdemo pomnilnik, ki si je zmožen zapomniti dve prednastavljeni višini. Tako si lahko zapomni eno, ki služi sedenju, in drugo, ki vam omogoča idealen dostop do miške in tipkovnice ob stanju. Hkrati nam krmilnik omogoča, da vas zapomni, kdaj točno se je treba vstati in ob katerem terminu se spet lahko usedete. Vse to pa si seveda lahko prilagodite svojim željam. Programiranje krmilnika ni preveč zahtevno, za vsak slučaj pa je UVI na svoji spletni strani poskrbel za navodila, ki so na voljo tako v materinščini kot tudi v angleščini. Prilagodljivost pa se ne zaključi samo pri višanju in nižanju višine. Po svoji želji si lahko izberete tudi barvo okvirja, ki je na voljo v črni, beli ali sivi barvi, prilagajate pa si seveda lahko tudi samo mizno ploščo. Nihče vam namreč ne preprečuje, da si ne umislite povsem svoje lastne mizne plošče, ki na to pričvrstite na UVI Desk okvir, mora pa ta biti seveda dovolj široka in debela, da bo prenesla obremenitve.
Hras Onomo je namenjen tistim, ki imate radi malce svetlejše barve, medtem ko je naravni hrast rezerviran za privržence temnejših odtenkov. Obe plašči sta masivni, se v dolžino znašata 139 cm, v širino pa 68 cm, medtem ko je debelina 3,8 cm. To je dovolj, da lahko na eno mizo postavite čisto vse, kar potrebujete za vsakdanje delo. Miška, tipkovnica, več monitorjev in celo škatlo od PC-ja so stvari, ki zlahka zadegate na omizje, pa še vam bo ostalo prostora za kakšen zvezek ali priročnik. Vse to lahko tudi dvignete in spuščate povsem brezskrbno, saj UV-desk lahko prenese do 100 kg obremenitve, seveda pa je treba poskrbeti, da so kabli dovolj dolgi in da se ne bodo zatikali ob dviganju mize, kar lahko hitro privede do kakšne neljube nesreče. Tako kot pri UV-desk Breacherju vsebuje tudi ta polna verzija mize možnost nameščanja celega asortmana dodatkov, ki jih UV ponuja v svoji trgovini. Namestite si lahko držalo za PC, ki bo škatlo držalo iz natal, a jo boste hkrati na ta način sukali v različne smeri. Potem so tu upravljalniki kablov, držalo za slušalke, stojalo za prenosnik in vesa nosilci za monitorje, ki vas rešijo nepotrebnih stojal za monitorje, hkrati pa vam omogočajo, da te lahko rotirate v različne smeri. Kot vidite, je morda najboljša lastnost UV-desk miz stopnja prilagodljivosti, ki vam jih ponuja takšen izdelek, a treba se zavedati, da smo s tem opisom pogledali samo v tisto najbolj osnovno mizo, medtem ko so na voljo tudi takšne, ki so specifično prilagojene vašim lastnim zahtevam. Tako si lahko umislite dvižno light mizo, ki ima malce šibkejši motor za dviganje in spuščanje, a hkrati nosi nižjo ceno. Potem je tu dvižna kotna miza za vse tiste, ki imate prostor v pisarni ali domači sobi rezervirano kotu in se pri delu radi malce vrtite na stolu. Si pisarno ali sobo delite še s kom, pa zato ne bi kupovali dveh miz. Ni problema pogled v smeri dvojnega dvižnega okvirja, ker lahko na enega pritrdimo dve mizni plašči, kar je izjemno priročno za tiste, ki imajo omejen prostor. Sestavljanje vseh teh pritiklin zna biti komu v zabavo, tisti bolj neodločni pa lahko posežete po že pred sestavljenih mizah, kjer so skupaj dane tiste najbolj popularne opcije, tako da vam preostane samo še to, da zadevo dodate v košarico in zaključite z nakupom. Skratka, UV-desk je namenjen res širokemu krogu strank. Cenili jo bodo tisti starejši, ki bi si ob delu malce radi razgibali mišice, prav pa pride tudi najstnikom, ki rastejo kot gobe po dežju in si zdaj lahko prilagajajo mizo ob vsakem pridobljenem centimetru, tako da jim nikoli ne bo treba drniti stegen ob prenizko mizo. Širok pa je tudi razpon cen, saj vsaka prilagodljiva s sabo prinese svojo cenovno postavko. Za osnovno predsestavljeno mizo boste odšteli 549 evrov, pri tej ceni pa si lahko sami izberete barvo mizne plašče in okvirja, medtem ko si je celotno ponudbo tistih bolj eksotičnih izvedenk tipa dvojni okvir in kotna miza najbolje ogledati na uradni spletni strani UV-ja. Tako, za nami je še en opis in kot smo obljubili, smo opisali še eno dvižno mizo podjetja UV. Seveda bomo tudi nadaljevali z opisom zanimivih tehničnih in netehničnih izdelkov, a tokrat vam še ne izdamo, kaj pripravljamo za naslednji posnetek. Zato nas spremljajte na našem kanalu, pustite nam kakšen všeček ali komentar in se vidimo.